Poletje in mesec september sta za nami, tukaj v Litiji, pa nista bila nič manj plestra, kot ostali deli leta. Več o samem dogajanju v Litiji tekom tega časa, pa županovega kabineta. Od prejšnje udaje je steklo že kar nekaj časa, um, steklo kar nekaj časa je pa tudi že poplavah po lansko leto, sicer okrog je že celo leto. Um, kaj se dogaja sedaj? Vsemi, tako strogi, kot vseh načrti, ki so bili izdelani v tem letu. Ja, mi smo potem na podlagi pravi, sanacijskega programa, ki je bil potem tudi letos v mesecu maju, sprijetno vladi, sprijetno nabor petih prioritetnih projektov za pravi, celovito obnovo po poplava v občini Litije. Sveda smo se ne prelutili tistih najbolj perečih zadev, to je sanacija, začasna sanacija Vesečega mostu v Jevnici in potem sanacija mostu na Savipreletiji. Te dva projekta smo tudi uspešno zaključili. Potem smo se lotili celovite obnove ceste Litija Sava. V celotni dolžini sedemih kilometrov, in pa seveda tudi ureditve novih nadomestnih mostov na lokalni cesti Štirih mostov in pa protipoplavne zaščite v naselju Sava. V tem trenutku je več kot polovico del na sami cesti že zaključenih. Uh, v prihodnjem tednu naj bi se začela dela na glavnem, novem, eh, na Domežnem mostu eh, v naselju Sava. In potem naj bi sledila in tudi stekla gradna protipoplavnega zidu eh, v naselju Sava. Res pa je, da smo tukaj, vsaj, kar se tiče eh, določitve ustrezne eh, protipoplavnih ukrepov. Pri teh mostovih še vedno v, v sklajevanju z direkcijo za vode in pa z Državno tehnično pisarno, vendar bolj z za direkcijo za vode, ker dejansko pripombe, ki jih je imela državno tehnično pisarno, smo že v celoti vključili v projekt. Direkcija za vode pa ima seveda še dodatne, se pravi, pripombe. Sveda to pomeni in bo tudi rezultiralo uh, višjih končnih stroškov cene, uh, na kar sveda nimamo vpliva, ker če želimo imeti tudi sofinanciranje iz državnega proračuna, potem moramo seveda tudi pridobiti vsa potrebna uh, soglasja in seveda tudi ukrepe, ki bodo na tem področju celoviti. Uh, pri ostalih uh, štirih projektih, se pravi, kanalizacija za protiplavno zaščito tukaj v Litiji, uh, je uh, projekt še v fazi projektiranja. Uh, prav tako tudi sanacija določenih cestnih ocekov uh, Litija, Kresnica, Jevnica. Um, In izdelane pa so idejne zasnove, projektov PZI za nadomestni most v Jevnici in pa v Litiji za obnovo kulturnega centra. Vsekakor moram reči, da zadeve ter. V zaključni fazi, predodajal del, pa je seveda odvodnik za protiplavno zaščito v naselju Kresnice. Ta pa je samo še, po naši oceni, čaka na zadnjo dopolnitev projekta, tako da tam pa načrtujemo, da bi lahko za izvedbo začeli že tudi nekaj nesrečnega, tam v sredini tega meseca, če bodo. Pogoji breko uh, ustrezni. Uh, Vsakako pa moramo reči, da težave še vedno obstajajo na vodotokih. Tukaj je, predvsem, treba povedati, da na čiščenju reke Save, ni še nikakršnih ukrepov, in uh, jih še tudi ni zaslediti. Torej, tukaj imamo bojazen, da uh, bodo določene zaščite, ki jih delamo. Ne bodo, rekel bi, tako učinkovite, če tudi tega ukrepa ne bo se pravi narejen. Tukaj je pa na potezi, se pravi, direkcija za vode in pa koncesionar Hidrotehnik. Naslednja zadeva, ki bi jo bilo potrebno upozoriti, je pa tudi ustrezna, večja neprepustnost, se pravi, pri železniških povezavah. Vsaj ob tistih naseljih, ki so lahko poplavljena ob tako visokih vodah. Tukaj stvari so še vse, v, se pravi, v razmišljanju, se pravi, še ni tukaj ustrezne rešitve, in zagotovo bo potrebno tukaj narediti dodatne napore, da pridemo do ustreznih rešitev. Za mesto Litija smo. Naročili hidrološko-hidraulično študijo, ki naj bi predvsem eh, dala osnove za eh, še dodatne ukrepe ob breki Savi ob eh, pravi, takih poplavah, kot so bila eh, v lanskem letu, se pravi 4. avgusta, da ne naredimo ustrezno zaščito levega brega v celoti in seveda tudi preostalega mesta. Kolikšnem času se vam, zdi, po vašem mnenju, da se lahko to še zavleče? Da, uh, ja, kar se tiče izvedbe projektov, računamo, da bi jih lahko izvedli v naslednjih dveh letih, uh -huh. tistih, ki so občinski, uh, ukrepi, ki so pa državne narave, se pravi, v reki Savi, pa je težko oceniti. Tukaj bo pa zelo odvisno od pripravljenosti, uh, se pravi, Vseh, se pravi, nosilcev, od pravi, vlade, ministrstv, ustreznih podsistemov, ali se bo šlo za protipoplavnimi ukrepi v naslednjih letih do konca, zagotovo v naslednjih, po mojem mnenju, petih letih je najrealna ocena, da bi lahko prišli do take celovite protipoplavne zaščite na celotnem območju. Ko smo ravno pri vodni in podobnih zadevah, veliko poudarja po občini Litija, trenutno delate na vodovskrbi. Kateri so te projekti, ki potekajo v okviru vodovskrbe? Ja, zaključili smo letos vodovod Lešev, v zaključni fazi, se pravi v pisanju, je že tudi uporabno dovoljenje dole. In pa tudi pridobljen, že tudi uporabno dovoljenje, se pravi, polšnik, mamol. Tukaj, pri tem slednjem, se je zagotovo nekaj, breke, zataknilo. zataknilo, predvsem na relaciji, kako se pravi, podpisati tako imenovano pogodbo o prenosu upravljanja vodovodnega sistema, ki. Bi, ki je po dogovoru, seveda, en del, ki je še v lasti, tveganje skupnosti, Povšnik in ima sicer interes, tveganje skupnosti Povšnik, da uh, nadaljuje z upravljanjem. Uh, vendar tukaj imamo, na drugi strani imamo pa novo zgrajeni del vodovoda, ki pa se napaja iz tega vodovodnega sistema, ki je v upravljanju tveganja skupnosti Povšnik. In uh -huh. sicer. Mi smo eh, morali v celoti obnoviti tako novo vrtino, kako tudi v celoti obnoviti vodohram, ker sta bila dotrajna. Mi smo se tukaj poiskali kompromis, vendar se mi zdi neudržno, da določeni posamezniki, in za stranice, seveda, tudi civilne inicijative in pa vodstvo, kajne, skupnosti. Ne, Da bi lahko prišlo do, se pravi, samo realizacije tistega, kar je že krempljarsko skupnost sprejela, sprejela je Elaborat, smo ga tudi na občinskem svetu, se pravi, spreti, podpisati še ustrezno pogodbo o medsebojnem urejanju razmeri, in s tem bi bilo omogočeno, da bi svet komunala kot upravljavc novozgrajenega dela vodovoda. Lahko začela tako z za priklopanjem uh, novih uporabnikov, ki pa, seveda, v tem trenutku ne morejo dovode. In jaz upam, da bo zadeva čim hitreje razrešena. Mi smo, seveda, o nastali situaciji obvestili pristojno ministrstvo za naravne vere in prostor in pa ministrstvo za javno upravo, da uh, tudi oni podajo oceno uh, in čakamo na njihovo odločitev, zagotovo bo potrebno. Uh, Po pridobitvi teh mnenj mi, mi trdimo, da je tašna ureditev, ki smo jo predlagali, tisti maksimalni kompromis, in da se spro, sprožijo postopke, da ljudje lahko pridejo do vode, in da se seveda tudi dorečejo ustrezni upravljavci sistema, zavarovanje sistema, in tako naprej. Kaj pa ostali projekti, ki se trenutno izvajajo v občini Litija, kateri so v kateri fazi? No, eh, zlo, če nadaljujem pri vodu, oskrbi moram reči, to, da eh, zelo veliko aktivnosti delamo v letošnjem letu za pridobitev še potrebne dokumentacije. Predvsem za projekt vodov širitev vodovoda in eh, izboljšave vodovodnega sistema Litija-Šmartno. Eh, gre za vodovodni sistem za več kot 10.000 uporabniki. Ker želimo dejansko, uh, da uh, se je v prvem mesecu septembra, se je k temu vodovodnemu sistemu za odločitvijo hrebene skupnosti Savao, uh, priskrl tudi vodovod Savao, da uh, lahko rečemo, uh, da povežemo in uh, dodatno uh, naredimo hidraulične izboljšave uh, na že obstoječem vodovodnem sistemu. Krati pa da ta vodovodni sistem še povežemo z ostalimi javnimi vodovodnimi sistemi. Gre predvsem za projekt, s katerim želimo kandidirati za kohezijska sredstva v tej perspektivi. Prijavili smo ga tudi za dogovor z razvojem regi, kjer želimo, da bi imeli kvalitetno oskrbo z vodo, predvsem pa, da bi imeli tudi eh, možnost. Ob kakršnih koli težavah eh, imeti tako imenovane rezervne eh, vodne vire, eh, ki so zagotovo izjemnega eh, pomena. Potem smo tukaj še, eh, se pravi, modernizacija cestne infrastrukture. En eh, in del ceste, se lokalne ceste, bo, eh, se bo preplastil. Med, eh, In pa gradiščami. Uh -huh. Potem imamo dva odseka, oziroma cesto Janjo Popotne, članico Nača in pa uh, odsep, lokalne ceste Klavenc, uh, Geos. Gre za, za celovito ureditev tega dela ceste, ker bi želeli, da uh, naredimo tudi boljšo dostopnost proti samemu geometričnemu središču uh, Slovenije. Potem je še odcep ceste Jevlica Janče, e, tako da e, računamo, da bomo še v tem mesecu ujeli ustrezne vremenske pogoje, da dokončamo ta dela. E, sicer pa e, so aktivnosti na drugih področjih potekajo, e, zdaj je zelo pomembno, se mi zdi, da smo zaključili za obnovo. In pa urediti odvodnjavanje zadružnega doma v Jevnici. Uh -huh. uh, za ključni fazi je razpis, za, uh, se pravi, izbero, eh, eh, priprava razpisne dokumentacije za izbiro izvajalca za kanalizacijo s čistilno napravo Kresnice, uh, in pa računamo čim prej. Da, bomo, da bo eh, revizijska komisija odločila o ogovoru eh, na revizijski postopek eh, za izbiro izvajalca, eh, zamenjavo športnega eh, podna v eh, športni dvorani, se pravi, parketa, da bomo lahko, se pravi, tudi to izvedeli v naslednjem mesecu in pol. Eh, Roki se že kazno, zelo nevarno bližajo, in upamo, da bomo. Tukaj še uspeli udeti roke, ker so odvisni tudi od pridobitve sredstev na Ministrstvu za gospodarstvo in šport. V prejšnjem tednu so se sestali svetniki občinskega sveta, mogoče na kratko povzetek celotne seje in pa tista glavna točka, obvoznica. Ja, uh, moram reči, da je seja potekala precej uh, hitero in uh, tudi časovno. Uh, uh, Namreč bilo je le 11 točk dnevnega reda. Šlo je za manjše spremembo uh, odloka uh, o zavodu za kulturo, mladino in šport, uh, o pogojih za imenovanje, se pravi direktorja. Potem je bilo tukaj še soglasje k sistemizaciji, spremenbi sistemizacije umenjenega zavoda. Imeli smo in pa sprijel oba dva programa za šport in socialo, kar je zagotovo zelo pomembno za objavo razpisov, ki bodo sledili zdaj v nadaljevanju proti koncu leta. Sveda tudi realizacija proračuna je bila ocenjena ugodno, se je se, s tem segibal pri polletju tam okrog 50 odstotkov, in pa tudi osem mesečna realizacija zelo podobno odceva v tej smeri. Zagotovo pa mogoče je bila res glavna pa udarka teme občinskega sveta. Študije treh variant za pripravo državnega prostovskega načrta obvoznice Litije. Mislim, da je zelo na mestu, da je bila tudi na občinskem svetu, kako tudi v sami javni razpravi, ki se v teh dneh zaključuje, zelo pozitivno dejansko ocenjena 9A varianta, se pravi, to je varianta. Ki gre mimo litije, se pravi hotičko, eh, ponoviče, eh, in ki dejansko to glavno cesto G208 bistveno skrajša pot, potovanja eh, iz eh, Zasavja proti eh, Ljubljani, hkrati pa se litija eh, bistveno razbremeni tega prometa Aha. čez samo mestno jedro. Zagotovo to daje eno novo dimenzijo, lahko. Ova varianta, in tudi zgrejena cesta, tej glavni cestni povezavi v Bodoče. Tako da upam, da bomo z vsemi temi pripombami zdaj posredovali tudi, se pravi, pristojnemu načrtovalcu, Ministrstvu za naravne verje in prostor, in da se bodo potem postopke čim hitreje, potem tudi, se pravi. Peljali naprej, da se sprejme sklep za pripravo državnega prostornega načrta, in potem, seveda, tudi ostala procedura, ki se ljudi. Lahko rečemo, da bodo takrat preteklo še kar nekaj vod. To zagotovo, tukaj moramo biti realisti. Eh, to je kar nekaj leto obdobje eh, za to, da najprej to voznico umestimo v prostor, se da potem sledijo še vsi ostali eh, postopki, se pravi. Pripravila se ustrezne dokumentacije, se pravi, za gradbeno dovoljenje, pridobitev zemljišč, zagotovo, ampak se mi zdi, da smo zaenkrat na lokaciji, ki dejansko lahko, breko, daje možnost, da je priča, da je potem hitrejših rešitev v nadaljevanju. Gospod Župan, najlepša hvala. Hvala tudi vam in vse dobro, spoštovani gledalkam in gledalcem.